Ob letošnjem Evropskem tednu mobilnosti so v mestni občini Sloven Gradec tudi letos organizirali in izpeljali nekaj projektov, ki sledijo osnovnim vodilom trajnostne mobilnosti. To je zadovoljiti potrebe po mobilnosti in zmanjšati promet. Šolar je že sedmo leto zapored od domov do šolskih vrat popeljal pešbus. Ob spremstvu odraslih so otroci v šolo krenili peš, se tako osveščali o okolju prijaznem potovanju in zdravem načinu življenja. Dokazano je namreč, da so otroci, ki hodijo peš, bolj zdravi, zbrani in se tudi bolje učijo. Na eni od poti med Legnom in drugo osnovno šolo je otroke spremljal tudi župan mestne občine slovengradec Tilen Klugler. V Sloveniji se že 19. leto zapored priključujemo aktivnostim v tednu mobilnosti, letos pa so bila v spredju potovanja z manj onesnaženja. Eno od takih potovanj je zagotovo peščenje in v Slovenjcku je v ta namen ponovno stekla akcija Pešbus, ki spodbuja otroke in starejše, da namesto vožnje z avtom izberejo korak. Starejši prostovoljci na poti v šolo spremljajo otroke, ki so ob izbiri peš poti v šolo dokazano bolj zdravi, aktivnejši, bolj skoncentrirani in dosegajo višji učni uspeh. V mestni občini k projektom v tednu mobilnosti pristopajo resno, izvajajo pa tudi več drugih različnih aktivnosti. No, tri projekte, ki jih um, izvajamo v sklopu Slovenškega Evropskega tedna mobilnosti, koordinira Aleksandra Gantar, zaposlena na skupnostnem organu Koroške. Uh, lahko povem, da tako kot PVE v sklopu tega projekta, želimo spodbuditi uh, učence, da se odpravijo v šolo peš. Um, in, um, Mi priskrbimo na določenih lokacijah spremljevalce. Mimogrede, lahko povem, da je spremljalec številka ena na danes, torej na lokaciji Legend, druga osnovna šola, prav župan Veste občine Slovenije, Stilan Klugler. Odzval se je temu vlogi, temu vabilu že lani. No, konkretno učenci, pa, ki sodelujo pri pešbusu, pa so torej učenci prvovne šole, druge osnovne šole in podružnične šole PAMEČE troble. Dobro organiziran promet je srce vsake sodobne družbe. V mestih z urejenim prometom je lepše in lažje živeti, tam, kjer vse lepoteče, hitreje in odobneje potujemo, hkrati pa tudi manj onesnažujemo svojo okolico. Manj hrupa pomeni tudi manj stresa, manj delcev v zraku pomeni bolj zdrave posameznike in bolj zadovoljne skupnosti. Zaradi okolju prijaznih vozil, urejenih poti in sproščenih prebivalcev mesta niso samo privlačna, Slovenka znotraj mesta nima urejenega javnega prevoza, zato se po županovih besedah poslužujejo drugih možnosti. Ja, absolutno smo veseli, da smo se že pred sedmimi leti odločili, da gremo v ta projekt, se pravi trajnostna mobilnost, da res nekako pripriučimo, pripriučimo naše občanke in pa občane, da čim več uporabljajo. Druga prevozna sredstva, kot avtomobil, da čemu prispevajo, hkrati k boljšemu počutju, zdravju, ne na zadnje, pa čistejšemu okolju. In kar nekaj projektov je skozi ta Evropski teden mobilnosti nastalo, tudi letos je projektov več in eden izmed njih je tudi ta Pež Buss, ki letos že tretjič popelje otroke od določenih postajališč, iz njihovih, se pravi, okolišem v osnovne šole. Verjamem, da bomo skupaj le pripomogli k ozaveščanju naših najmlajših, da je tudi peš prav lepo zjutraj v šoli. V vrsto let pa v Slovenkiracu spodbujajo tudi možnost izbire kolesa. Za akcijo s kolesom v mesto privabljajo meščane in okoliške prebivalce k nakupom v mestnem jedru, otroci pa si lahko z izbiro kolesa za svoje prevozno sredstvo do šole prav tako prislužijo nagrade. Ja, pravzaprav gotovo, odudili smo mladi, ponovno zagon, ker tu recimo če je slabo vreme, razen takrat, ko je let na cesti, se ne da s kolesom, drugače pa se s kolesom lahko vozimo celo leto, se na koncu konca gremo smučat, pa smo tu na hladnem dnevu. Kako opažate, kako se recimo meščani odzivajo na te vaše akcije? Ja, vsa leta opažamo, da se vedno več ljudi udeležuje teh akcij. Mi smo recimo predlansko leto imeli 1700 kolesarjev, ki so se redno udeleževali teh poti v mesto, letos sicer si malo manj, ampak opažamo pa, da je v, ob sobotah in nedeljih polno kolesarjev, ampak ne samo iz Slovenjska, ampak tudi od drugot. Pomeni, da je tudi Slovenjska dobra destinacija za obisk in pa ta okrajni turizem, bi lahko rekel. Ne? Aktivnosti letošnjega Evropskega tedna mobilnosti se odvijajo v šestih koroških občinah, cilj vseh pa je aktivnosti izvajati skozi vse leto. Cenjeni gledalke in gledalci, hvala, da ste bili z nami v koroških dogodkih v že 38. tednu leta 2020. Ostanite radostni in čuječni, vam želi ekipa koroških dogodkov. Na viden.